še mogoče se stanem k gospodom Janšo. To sem prej rekel, ne? To je sestanek. Ne, zdaj pričakujem. A. Torej, se vodi opozicija. Zvolite. Kaj ste se pogovarjali? To je seveda najnastavno. Rekel bi samo, da se bom pogovarjal z vsemi predsedniki parlamentarnih stran, ki so v opoziciji. Bilateralno, ti pogovori so vedno diskretni, bo pri tem ostalo. Pogovori z voditeljem največje opozicijske stranke so nekoliko bolj intenzivni. In to je, mislim, da prav. Tako kot bo zdaj nekoliko bolj intenziven tudi socialni dialog, kar mislim, da je tudi prav. Pogovarjamo se o tem, kako v bistvu skupnimi močmi, glede na različno odgovornost, ki jih imamo, v bistvu poskrbeti za to, da bo Slovenija čim bolje opravila z izjemno razgibanim domačim, ampak še veliko, veliko bolj razgibanim mednarodnim, finančnim, gospodarskim in političnim življenjem, držav in varnostnim, da bomo Slovenijo varno pripeljali skozi ta zelo težek čas. Ne vem, kdo je izjavil to, ampak nekdo je rekel, da ni res, da imamo največjo krizo po drugi svetovni vojni, ampak da je to največja kriza po prvi svetovni vojni. Tako da, torej govorimo o večji krizi, kot je bila ameriška depresija leta 1929.